Evo, sezona je za nami. Za prvo leto zelo uspešna, nad pričakovanji. Vse smo šli v sezono se učiti, na koncu odlično tretje mesto v generalni razvrstiti slovenskega državnega prvenstva, tako da lahko rečem, res tudi kar presenečen sam nad sabo, pa tudi ekipi lahko sam rečem kapo dol, ker smo celo sezono zelo dobro delovali. Res smo imeli tudi par kar hudih izletov, ampak vsi pravi tisko je hiter, da se mu mora tudi to zgoditi. Na napakah se učimo, tako da upamo, da bomo deli izmerimo in teh napak in da bo vedno boljše in drugo leto še boljše, kot kar letos. Levo 3, levo 3, desno 3 plus, 3 plus. Na kratko v sezoni lahko rečem to, da smo začeli skromno. Napredek je bil viden iz dirke v dirko. Mogoče je bila pika na i še to usposabljanje, ki ga je Grega naredil proti koncu sezone. Moram priznati, da se je stil vožnje spremenil. Tudi s tem malenkost moje sodelovanje, kar se tiče narekovanja. Ampak vse gre v smeri pozitivnega, tako da sem zelo zadovoljen in upam, da bo sezona 2014 še bolj uspešna in da gremo na sam vrh. Z drugo leto planiramo odpeljati isto slovensko državno prvenstvo, Metropa, pa srčno upamo, da bo naslednje leto tudi potekalo DS3 trofi v Italiji. Velika zahvala sploh za to prvo sezono z DS3-jem, vsem sponzorjem, pa sploh moji ekipi. Kaj ne rečem, najlepša hvala vsem.